Si želiš delati z računalniki? Vsem, ki imate spretne roke, nudimo priložnost, da se pridružite naši dinamični ekipi. Smo računalniška trgovina Komponentko, ki se nahaja v BTC-u v Ljubljani. Lahko se boš spoznal tudi z najnovejšimi komponentami, kot so RX490 in podobno. Nudimo vam redno zaposlitev. Tistega, ki to delo zanima, naj pošlje življenjepis na info@komponentko.si.